Moje ime je Nangiro. Rad bi vam povedal, odkud prihajam. To je moja družina. Sestra Mary, oče Francis, babica Kristina, jaz, Nangiro, bratec Filip. Star sem 12 let in živim z očetom, babico, dvema bratoma in sestro. Mama je lani umrla. Za družino sedaj skrbita stara mama in sestra, ki je bila lani stara 18 let. Pripadam ljudstvu Turkana in živim v severnem delu Kenije, v vasi po imenu Kangatusa. Smo barvito ljudstvo z bogato tradicijo in številnimi običaji. Oče mi je povedal, da je bila naša dežela vedno suha, vendar, ko je bil v mojih leti, bilo življenje lažje. Bilo je več padavin in veliko več drevja, ki je rodilo sadje za ljudi in živali. Teh dreves že dolgo ni več. Moj oče zelo veliko ve, vendar ne zna razložiti, zakaj se je vreme tako spremenilo. Naše pleme na ta način tu živi že dolgo časa, vendar so se zaradi spremenjenega vremena nekateri ljudje morali preseliti v mesto. Ženske svoje lase strižejo na kratko. Njihovi vratovi so okrašeni s številnimi ogrlicami iz barvitih kroglic. Moški nosijo s seboj lesen stolček, imenovan ekičolong, in posebno palico, s katero jo pasejo koze in se bojujejo. Stolček imajo vedno pri roki, da si lahko na njem odpočijajo. Stolček jim prav tako služi kot blazina za spanje. Vsako jutro vstanem zelo zgodaj in odženem svoje koze na pašo, saj do koščka trave ali grmovja. Nato jih odpeljem več kilometrov daleč do reke, da se napijajo vode. Smo pastirsko ljudstvo in živali so nadvse pomembne za naše preživetje. Za Turkance je bilo značilno, da smo imeli kamele in krave, ker pa je naša pokrajina vse bolj sušna, imamo sedaj koze, ki so bolj žilave in lahko preživijo z manj vode in hrane. Lani je bilo za nas zelo težko leto. Med lansko sušo nam je tudi veliko koz poginilo. V žgočem soncu sem svojo čredo več ur iskal hrano zanje, vendar je bil posod le prah in pesek. Tudi en kilometer oddaljena reka je čisto presahnila. Ko se vrnemo s paše, si vzamem čas za počitek ali za igro z mojim bratcem. Moja naloga je, da skrbim za živali mojega očeta, zato ne obiskujem šole. Kulturi plemena Turkana so za gradnjo hiš in pripravo hrane odgovorne ženske. Turkana je zelo vroča in suha dežela in včasih čutimo zelo veliko pomankanje vode. Ko je pri nas suša, naši ljudje zelo trpijo. Živali nam lahko poginajo, in mi se moramo seliti v nove kraje.
vendar se stanje v naši vasi Kangatosa izboljšuje. Dobili smo šolo, cerkev, zdravstveni center in nov vodnjak. Kljub vsemu vsakdanjemu delu, ki ga moramo opraviti, si radi vzamemo čas za igro s prijatelji. Še posebno mlajši otroci si igrače naredimo sami in iz tistega, kar najdemo med odpadki. Veselimo se življenja. Kadar se skupaj zberemo, radi zapojemo in zaplešemo ob zvokih bobnov. Zdravstvenim centrom smo pridobili tudi zdravila, ki jih prej nismo imeli. Tako so sedaj bolezni, zaradi katerih smo prej umirali, ozdravljive. Včasih smo pili vodo iz iste reke kot živali in pogosto so ljudje zaradi umazane vode hudo zboleli. Sedaj imamo v vasi novo vodovodno pipo, ki nam daje čisto vodo, tako, da nam ni potrebno hoditi po vodo več kilometrov daleč. Zato imamo sedaj v popoldanskem času čas za počitek in pogovor z ostalimi pastirji. Proti večeru odženem koze nazaj njihovo ogrado, kjer jih z bratom pomolzeva. Tako je moj dan končan. V Turkanu je po noči zelo temno in včasih imam težke sanje, vendar vem, da se bo vse uredilo. Ne vem, kako izgleda ostali svet, vendar imam Kangatoso rad in sem tu srečen. Pozdravljeni. V zadnjih nekaj letih smo priča uničujočim posledicam podnebnih sprememb, ki vplivajo na življenje ljudi tako pri nas, Sloveniji, kot po svetu. Zemlja se ogreva in globalna temperatura zemlje je zdaj kar za stopinjo toplejša, kot je bila pred stoletjem. Morda se ne zdi veliko, a celo najmanjše spremembe imajo lahko zelo velik vpliv na spremembe podnebja in življenja ljudi. In stanje se še vedno poslabšuje. Kar 11 najtoplejših let smo zabeležili v zadnjih 12 letih. Kot posledica tega ogrevanja se je gladina vode dvignila že za 17 cm, sneg in ledeniki pa se še naprej topijo. Za primer, v zadnjih 100 letih je kar 92% površine Mount Kenije izgubilo svoje ledenike. Sneg in led nista le okras gori, temveč predstavljata nepogrešljivo zalogo sveže vode rekam, ki dajejo ljudem življenje. Spremembe vplivajo tudi na vremenske pojave. V nekaterih predelih sveta so vse pogostejši orkani in neurja, spet drugod se prebivalci soočajo s sušami in poplavami. V Keniji je pojav padavin postal nepredvidljiv, zaradi česar kmetje ne vedo, kdaj je primeren čas za obdelavo pol. Sušni predeli, kot je Turkana, Nangirova domovina, so postali še bolj sušni, suše pa še pogostejše in bolj uničujoče. Za skupnosti, ki že tako živijo v revščini, so take spremembe lahko usodne. Nangirovam je v filmu zaupal, kako zelo je ljudstvo Turkana odvisno od živali, ki predstavljajo glavni vir njihove prehrane in zaslužka. Vsi člani trdo delajo, da bi zagotovili dovolj vode sebi kot tudi živalim. Pogostejše suše za ljudi, kot so Nangiro in njegova družina, pomenijo težjo preskrbo s pitno vodo, saj se reke sušijo, padavine pa so vse bolj nestanovitne.
Družine so zato prisiljene prodati svoje živali, ob hujših sušah pa le te lahko celo poginejo. Tako bo morda v prihodnosti tradicionalni način življenja ljudstva Turkana postal povsem nemogoč. Caritas pomaga ljudem na območju podsaharske Afrike in drugod po svetu pri spopadanju z negativnimi posledicami podnebnih sprememb. Skupnostim nudimo pomoč pri prilagajanju in ustreznejši pripravi na nove suše in nepredvidljive nalive. Pomagamo jim, na primer, z gradnjo vodnih zajetij za daljša sušna obdobja in nudimo podporo različnim aktivnostim, ki omogočajo ljudem dodaten zaslužek in pomembno denarno podporo. Družinam, kot je Nangirova, lahko pomagamo pri prilagajanju na posledice podnebnih sprememb tako, da jim na primer pomagamo zgraditi vodnjak in pri nakupu na sušo odpornejših semen. A naša zgodba se tu ne zaključi. Če svet ne bo preprečil nadaljnjih podnebnih sprememb, bo obseg posledic postal prevelik, da bi lahko v tej bitki uspeli. Naša neodzivnost na spremembe bo, po ocenah strokovnjakov, privedla k pomankanju vode za kar 2 milijardi ljudi, obseg kmetijstva se bo v Afriki skorajda prepolovil, dvig gladine vode svetovnih morij pa bi v selitve prisilil na milijone ljudi. Naša dejanja za preprečitev takih sprememb so nujna. To pomeni, da moramo za zmanjšano onesnaženost ozračja, ki nas obkroža, zmanjšati tudi količino izpušnih plinov, kot je ogljikov dioksid. Ti plini nastajajo pri izgorevanju fosilnih goriv, kot so nafta, plin ali premog. Pri tem nastaja energija, ki jo potrebujemo za vožnjo avtomobila, ogrevanje domov, napajanje računalnikov, razsvetljavo in mobilne telefone. Žalostno je, da so, kot smo videli, prav najrevnejši ljudje tisti, ki jih podnebne spremembe najbolj prizadenejo, a so k njim prispevali najmanj. Za dosego največjih sprememb, ki preprečujejo najhujše posledice podnebnih sprememb, je nujno potrebna združena moč političnih voditeljev vsega sveta. A vsak od nas tudi sam lahko pripomore k boju s podnebnimi spremembami z bolj preprostim in okolju prijaznim načinom življenja. Živi preprosto in solidarno v smeri podnebne pravičnosti.